знанням поносни у пригодност. Dr. Mirjam Sepeši Mavčec se je rodila leta 1971 v Murski Soboti. Osnovno šolo je obiskovala v Radencih, srednjo šolo pa na tedanjem srednješolskem centru tehniško-pedagoške usmeritve v Murski Soboti. Študij je nadaljevala na fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko v Mariboru, kjer je leta 1996 diplomirala na študijskem programu računalništvo. Istega leta je pričela s podiplomskim študijem po programu enoviti doktorski študij. Doktorsko disertacijo je uspešno zagovarjala leta 2001. Dr. Mirjam Sepeši Mavčec je trenutno zaposlena na fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko v Mariboru, kjer predava na študijskem programu telekomunikacije. Njeno raziskovalno področje so jezikovne tehnologije, predvsem statistični modeli pregibnih jezikov in statistično strojno prevajanje. Kot raziskovalka sodeluje v različnih nacionalnih in mednarodnih projektih. Pomurska akademkinja doktorica Mirjam Sepeši Mavčec je naša tradicionalna predavateljica na konferenci Pomurske akademije. Vsako leto nas razveseli z svojimi res novimi dognanji z področja prevajanja. Zaposlena je na fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru, kjer se odlikuje glih po tom dvojem, po enih odličnih raziskavaj in pa tudi po fejst dobrih predavanjih. Študenti imajo fejst radi, zato ker tisto, kar jim pove, je po eni strani fejst aktualno, po drugi strani pa fejst tesno tudi povezano z njenjo raziskovalno dejavnostjo. In gnešno predavanje je nam odprlo ene gnešno nove poglede na tisto, kaj se gnezdni računalniki že zmorejo in seveda, če jih še dobro nadgradimo z enimi programi, kako nam to lejko olajša življenje. Ne je daleč, seveda tudi, gnešen sem na podlagi gnešnjega predavanja razmislek, kaj nam sploh več ne da nikša barjera jezik, ki da vsak je pri sebi imel en mali računalnik, ker je da nas proti prevajal iz enega jezika v drugega. To je gnešno eden izmed ciljev vseh teh raziskav. Še bolj pomemben cilj oziroma rezultat raziskav naših domačih znanstvenikov, tako kot je Pomurska akademkinja doktorica Mirjam Sepeši Mavčec pa je, kaj tudi slovenščina, kaj slovenščina čegli samo za 2 milijona ljudi, že na seznami tistih jezikov, v kera ta prevajanja avtomatsko idejo. Fej sem veseli, ka si lejko gnjez skupaj pogledamo zanimivo predavanje naše pomurske akademkinje, doktorice Mirjam Sepeši Mavčec. Podnaslavljanje je priljubljen način za posredovanje tujejezičnih multimedijskih vsebin v veliko evropskih državah in za večino žanrov in prevladuje tudi v slovenskem medijskem prostoru. Trenutna evropska politika podpira podnaslavljanje v javnih televizijskih mrežah in poslednično se je potreba po podnaslavljanju v audiovizualni industriji zelo povečana. Ob tem pa so se pojavili problemi, kot so visoki stroški, časovna potratnost in posledično vprašanje kvalitete podnapisov. V projektu SUMAT je bil razvit sistem strojnega prevajanja podnapisov za 14 jezikovnih parov, med katerimi nastopa tudi slovenščina. V prispevku bomo predstavili zaključno fazo projekta, v kateri so analizirali kvaliteto strojnih prevodov in merili čas, ki ga potrebuje prevajalec, da popravi napake v strojno generiranih prevodih. Izpostavljene bodo najpogosteje odkrite napake v prevodih. Primerjali bomo kvaliteto prevodov za različne jezikovne pare. Na podlagi izsledkov projekta so zaključili, da je uporaba strojnih prevodov v določenih primerih učinkovita in lahko poveča produktivnost prevajalca. V prevajalski industriji ima prevajanje podnapisov največji delež.
Kvaliteto prevodov ogrožata ključna dejavnika, to je čas in denar. V tem oziru je strojno prevajanje lahko koristen pripomoček prevajalcu. Jeziki, ki so tržno manj zanimivi in mednje sodi tudi slovenščina, so pri razvoju tehnologij ogroženi. Hvala za besedo. Torej, govora bo o projektu SUMAT. Če se mogoče spomnite, sem o tem projektu govorila že pred 2 letoma. To je projekt, katerega ideja je bila izdelati spletno storitev avtomatskega prevajanja podnapisov in jo ponuditi profesionalnim prevajalcem. Pred 2 letoma sem predstavljala predviden potek projekta in rezultate dela prvega leta projekta. In to je bil čas, ko so se nizali problem za problemom in napovedovali zelo črn scenarij nadaljevanja projekta. In ker mi pogosto očitajo, ti si tak pesimist, samo jamraš, vidiš samo probleme, sem toliko bolj vesela, da vam danes lahko predstavim zaključno fazo projekta, ki podaja bolj svetlo sliko o samem projektu. Zdaj, projekt SUMAT je bil projekt iz skupine FP7 ICT projektov in sicer je trajal 3 leta. Projekt smo zaključili letos aprila. V projektu smo sodelovali nekako 2 skupini projektnih partnerjev. Prvo skupino so predstavljala prevajalska podjetja. Ta podjetja so prihajala iz Anglije, Nizozemske, Nemčije, Grčije. Ostalo skupino smo pa predstavljali tehnični partnerje, ki smo bili zadolženi za razvoj tehnologije. No in skupina iz Univerze v Mariboru je sodila v ta sklop tehničnih partnerjev. Zdaj danes vemo, da je prevajanje za množične medije pomemben del kulturne raznolikosti Evrope. Prevajanje za množične medije, tu mislimo prevajanje televizijskega programa, dnevno informativnih oddaj, filmov, pogovornih oddaj in podobno. Sem sodijo tudi prevajanje internetnih vsebin in to vrstno prevajanje se v veliki meri razlikuje od prevajanja književnosti, literature. In danes se prevajalci, ki prevajajo za te množične medije, soočajo z zelo velikimi časovnimi pritiski. Torej, prevode morajo zagotoviti v zelo kratkem času in od tot je izvirala tudi ideja izdelati nekakšen pripomoček, ki bo prevajalcem skrajšal čas prevajanja. In na ta način optimiral njihove delovne procese. Zdaj, seveda, prvo vprašanje je, kdaj je tak pripomoček uporaben. In seveda, ta pripomoček jasno temelji na nekem postopku generiranja strojnih prevodov. In seveda ta pripomoček bo uporaben, če so ti strojni ali avtomatski prevodi zadovoljive kakovosti, torej če so dobri. To je prvi kriterij. In drugi, tak pripomoček je prevajalcu uporaben, če je prevajalec prilagojen na nov način dela. Tu je velik problem. Zdaj, zakaj? Zato, ker se določeni prevajalci s tem postopkom čutijo ogrožene. Jemljemo jim njihovo kreativnost. Njihova naloga ni več prevajanje, ampak popravljanje prevodov. Ne, kam to vode? Kar precej kritik dobivamo na račun teh tehnologij, ki jih skušamo vpeljati. No, če še enkrat ponovim, za katere jezikovne pare smo razvijali avtomatske prevajalnike in sicer smo pokrili sklope naslednjih jezikovnih parov. In sicer angleščina, francoščina, angleščina, nemščina, angleščina, portugalščina, angleščina, nizozemščina, angleščina, švedščina, angleščina, španščina in malo čudno srbščina, slovenščina. Zdaj, da še enkrat povem, zakaj tako čudno, tak čuden jezikovni par, zato, ker smo se konzorcijo projektnem odločili imeti tudi tak jezikovni par, ki združuje 2 podobna jezika za razliko od ostalih jezikovnih parov in to je jezikovni par, pri katerem imamo veliko pomanjkanje gradiv, jezikovnih virov. In razvoj takih avtomatskih prevajalnikov je pa močno odvisen od količine razpoložljivega gradiva. Več ga imamo, boljše prevajalnike lahko razvijemo, manj ga je, težje je. Zdaj, da ne grem skozi detajle tega razvoja prevajalnika, v glavnem odločili smo se uporabiti statistične
prevode oziroma statistični strojni prevajalnik, ki smo ga torej učili na obsežnih zbirkah prevodov in potem na koncu dansko zgradimo nekakšen model prevajanja na takih prevedenih gradivih, potem na monolingualnih gradivih, na monolingualnih korpusih zgradimo model ciljnega jezika in potem imamo nekakšen iskalni algoritem, ki za dan izvorni prevod išče najbolj verjeten prevod. Ne, to je vsa zgodba. Dobro, to, kar bom jaz rada danes malo več o tem povedala, je pa ta zaključna faza projekta, v kateri smo se ukvarjali z evalvacijo strojnih prevodov. V tem zaključnem delu smo želeli ugotoviti, kako dobri so dejansko prevodi, ki jih naši prevajalniki generirajo. In to evalvacijo smo nekako izvedli v dveh sklopih. V prvem smo želeli sistem dodatno izboljšati, v drugem smo pa želeli oceniti produktivnost samega prevajalskega procesa. V začetku projekta smo obljubili, da bomo prevajalcem skrajšali čas vsaj za eno četrtino, čas generiranja prevodov. Ne, to je bila zdaj težka stvar, ta zadnji del projekta, ali bomo dosegli ta kriterij ali pa ne. No in v prvem sklopu smo, oziroma v obeh sklopih, smo vključili kar veliko število profesionalnih prevajalcev, ki so najprej sestavili vzorec. Torej, sestavili so vzorec dokumentov, ki jih je naš sistem prevedel in potem smo jih prosili, da na njih izvedejo evalvacijo. Evalvacija je bila na eni strani avtomatska, na drugi pa subjektivna evalvacija samih prevajalcev. No, zdaj, kaj smo prevajalce poprosili? Poprosili smo jih, da naj te strojne prevode popravijo do običajnega standarda kakovosti. Prosili smo jih, da tudi ocenijo kvaliteto prevoda, torej za vsak podnapis posebej, od 1 do 5. Potem smo jih poprosili tudi, da napake, ki se pojavljajo v teh bolj kvalitetnih prevodih, torej tistih, ki imajo ceno 3 ali več, ocenijo najpogostejše napake, torej klasificirajo napako v eno od podanih razredov in izpolnijo vprašalnik z svojimi vtisi v samem sistemu. No in tu so že prvi rezultati. Ta tabela ali ta graf prikazuje metriko equal. To je metrika, s katero smo prešteli podnapise, ki jih je prevajalce pustil kot nespremenjene. Torej, bil povsem zadovoljen z njihovo kvaliteto. Ne, zdaj tukaj vidimo, da je kar 30% več kot 30% prevodov ostalo nespremenjenih za par oziroma za smer prevajanja iz francoščine v angleščino. In mi smo bili zelo veseli, ker se tudi jezikovna para, ki smo jih mi v skupini pokrivali, uvrščata zelo visoko. Torej, srbščina, slovenščina več kot 25% in slovenščina, srbščina tudi zelo visoko. Zelo veliko presenečenje predstavljajo prevajanje španščine v angleščino z najslabšim rezultatom. Angleščina, nemščina pa nekoliko manj, ker ta smer prevajanja in ta jezikovni par v tej smeri velja kot najzahtevnejši med evropskimi jeziki. No, potem naslednja metrika je bila metrika z imenom Levenstein 5. Ta metrika prešteje število podnapisov, v katerih je prevajalec opravil manj kot 5 korakov editiranja na nivoju znaka. Zdaj, kaj so koraki editiranja? Da je zbrisal znak, da je vrinil znak, da je zamenjal znak in podobno. No, tukaj vidimo, da smo celo zamenjali tiste jezikovni par za prejšnje prosojnice na prvem mestu, torej slovenščina, srbščina se je uvrstila na vrh, potem francoščina, angleščina, srbščina, slovenščina kot tretja. Ne, jezikovna para na dnu sta ostala enaka kot jasno najzahtevnejša. Potem smo prevajalce poprosili, da rangirajo kvaliteto prevodov. In sicer ena naj pomeni povsem neuporaben prevod. To je prevod, ki ga je prevajalec enostavno izbrisal in tvoril na novo. Dva naj dobijo tisti prevodi, pri katerih je bilo potrebno od pol do tri četrt prevoda popraviti, torej so tudi relativno slabe kakovosti. Tri tisti nekje na sredi, kjer je bilo potrebno popravljati od četrtine do pol prevoda, torej je prevod še vedno napačen, zahteva popravke. Štiri naj dobijo tisti, ki so sicer razumljivi, ampak jih je treba popraviti, da dosežejo zadovoljiv nivo kakovosti, no pet pa tisti, ki so brezhibne. Zdaj, tukaj je sumarni rezultat za vse jezikovne pare, torej povprečje. Vidimo, da večina prevodov je dobila oceno med 3 in 5, kar je zelo dobro. Tukaj so še prikazani rezultati spet po jezikovnih parih. Mogoče zakaj se pojavljata
po na grafu dve različno obarvani črti za vse jezikovne pare, razen za našega. Gre za to, da smo za ostale jezikovne pare, kjer je gradiva za učenje prevajalnikov ogromno, razdelili v dva dela oziroma razvili dva tipa prevajalnikov. Z rdečo so tisti, pri katerih smo pri učenju uporabili vse, kar je bilo na voljo, z modro pa tisti, ki so bili učeni samo na profesionalnem gradivu prevajalskih podjetij iz konzorcija. Torej, na gradivu, za katerega ta podjetja zagotavljajo visok nivo kakovosti. Mi te razlike za naš jezikovni par nismo morali narediti, ker je ves čas smo se soočali z problemom razpršenosti virov, torej premajhne količine gradiva. Zato ni bilo smiselno. No, tu so še razredi napak, v katere so prevajalci probali uvrstiti tiste prevode z oceno 3 ali več. Recimo prvi tip napake agreement, to je šlo za napake slovničnega neujemanja, če se torej v prevodu besede slovnično ne ujemajo, ne vem, pridevnik, samostalnik, lepa hiše, ne, se ti dve besede slovnično ne ujema, ta je primer napake tega razreda. Potem missing, to je razred, v katerem uvrstijo tiste prevode, pri katerih manjka prevod neke polnopomenske besede. Potem, če je zmanjkal v prevodu del prevedenih besed na način, ko bi moral prevalec oziroma stroj besede prevesti kot skupek dveh ali treh, pa jih je prevedel ločeno, vsako posebej. Potem napake zaradi napačnega zapisa velikih majhnih črk, napake, napačno postavljena ločila, napačno črkovanje, potem napaka dolžina, vemo, da je podnapis omejene dolžine in če je prevajalnik generiral predolg napis, je to ta tip napake, ali pa nasploh pač napaka, napačen prevod. Tukaj vidimo razporeditev posameznih napak po razredih, jasno največji delež predstavlja pač te napake napačen prevod. Potem pogosta napaka je tudi, kadar manjka prevod polnopomenske besede, potem napaka slovničnega neujemanja je tudi izrazita, pa napaka vrstnega reda, torej kadar v prevodu besede niso v pravilnem vrstnem redu. No in že smo pri zadnji prosojnici, na katero smo mi bili najbolj ponosni in to je prosojnica, ki prikazuje rezultate drugega sklopa evalvacije, v kateri smo pa dejansko ocenjevali produktivnost prevajalcev. In sicer smo merili čas, ki ga prevajalci potrebujejo, ko prevajajo iz izvornega podnapisa in čas, ki ga prevajalci potrebujejo za popravljanje prevodov. In potem smo to razliko časa delili z časom, ki ga potrebujejo za prevajanje iz nič in na ta način nekako ocenili produktivnost oziroma videli, ali gre za izboljšano produktivnost ali pa celo za poslabšano. Torej, kadar prevajalec za popravljanje potrebuje celo več časa kot za prevajanje iz nič. In če vidite, tukaj zadnji dva stolpca prikazujeta rezultat za jezikovni par slovenščina-srbščina, kjer smo dosegli največje povečanje produktivnosti. Na nek način je to pričakovano, saj gre za sorodna jezika. Razočaran je spet jezikovni par španščina-angleščina z productivity loss, torej z zmanjšeno produktivnostjo ali izgubo produktivnosti, saj o produktivnosti niti govoriti ne moremo, in pa slab rezultat angleščina, nemščina. Žal imam še eno prosojnico, ki je ne smem pokazati, to je pa prosojnica, na kateri smo analizirali primerjavo z Google Translate. Recenzenti projekta so želeli videti, kakšni smo v primerjavi z Googlom. In zaradi komercialnih interesov naših partnerjev tega ne smemo pokazati. Lahko pa samo namignem, da smo za naš jezikovni par presegli Google Translate, oziroma so rezultate prevodov boljše. Toliko. No, mogoče še pa čisto za konec, zadnji dve ali ne, mogoče pomembnejše. V glavnem, zaključili smo na podlagi te upravljene evalvacije, da je lahko tak pripomoček zelo koristen prevajalcu, ob pogoju, da ga sprejme. To pomeni, da se nauči novih procesov oziroma novih načinov dela, torej popravljanja prevodov in v tej smeri tudi naši projektni partneri, ta prevajalska podjetja, obiskujejo različne univerze Evrope in izvajajo tečaje tistim prevajalcem, ki so pripravljeni sprejeti ta nov način dela, kakšne so te tehnike popravljanja prevodov. Vse v želji, da jim pomagamo. Skrajšamo čas, olajšamo delo. Ampak v določenih problemih imamo malo probleme. V določenih primerih imamo s tem rahle probleme, ker ta tehnologija še vedno ni najbolj sprejeta med prevajalci. Hvala.
V letih 2010 do 2020 se kot posledica globalizacije pričakuje 40-odstotna rast prevajalske industrije. Na podobnih področjih raziskujejo pomurski akademkinji dr. Mirjam Sepeši Malčec, še naslednji člani PAZU. Pomurski akademik dr. Aleš Časar, pomurski akademik dr. Istok Fister, pomurski akademik dr. Matej Gomboši, pomurski akademik dr. Jožef Đurkoš, pomurski akademik dr. Davorin Kofljač, pomurski akademik dr. Renato Lukač, pomurski akademik dr. Robert Mevlic, pomurski akademik dr. Andrej Tibaut in pomurski akademik dr. Borut Žalik.